živijo. Zakaj smo tukaj? Danes smo zbrani iz strani pobude Še je čas. Sporočiti hočemo namreč odboru za finance, ki se danes odloča, ali bojo dali poroštvo za termojeklarno Šoštanj šesti blok ja ali ne, ter jih pozivamo, da lahko še vedno rečejo ne in zavrnejo ta sporni projekt, ki je sporen tako iz vidika zdravstva, iz vidika okolja, iz vidika družbe, energije in podobno. Tukaj imamo še glinenčke, ki predstavljajo 1320 potencialnih žrtev Teša 6 v naslednjih 40 letih. In tudi Valjar vidim. Valjar pa čaka, ker čaka na odločitev. Zdaj, ali bojo danes rekli ja ali ne poroštvu in potem na julijski seji čakamo še poslance, ki bodo dali zadnjo besedo, ali bo Slovenija financirala, torej vsi davkoplačevalci financirali projekt, ki je zelo sporen in v bistvu bi ga morali ustaviti kot takega. Valjar bo namreč čaka in na to, da bo videl, ali bojo zdaj preživeli glinenčki ali ne bojo. Kje pa lahko naši gledalci vidijo vaše zahteve, vaše pogoje? Trikrat dvojni ve, sejecas.si, torej še je čas. Tudi na ne ustavimo te šest, lahko pogooglajo, večinoma pa je na sejecas.si. Hvala. Prosim.